inside of the store. It's impossible for me to record this stuff. Kërdejte, kërdejte, zem të si po magej dhe si jes po neki gledam të okej. Në vem se kuga, am po o pazu sën dhe dëma vë tej kave, shu dhe në sëmi o të përë të ole kava. I bërë të ku kujde bërë se ples në vënat. In tega, enostavno povedano ne vidim, i bërë pa take sive barve je vse prekrito, s tako sivo barvo. Ne, ne, stvari, tega ne najdem nikjer in tako je tudi na drugih kavah. Resno? Vidim take stvari, tako da sem rekel, bom to zadevo posnel, ampak se ne da posnet, ker ne bom šel tega, razen če eno seveda kupim, ker mislim, da bom tudi naredil. Aha, da se tle odpre? Da, jo bom kupil, pa odprl, pa še enkrat pogledal od zunaj. Ja. Tako je najbolj pametno. Ja. Mislim, da to je dobra kava. Mislim, da nič narobe. Prosim? Ne, ne, tukaj sem rekel jesta, ne. Mislim, da to ni zaradi trgovine. Zaradi tega snemam. A ja.